Spoštovani gostje, dame in gospodje, lepo pozdravljeni na slovesnosti ob 23. mednarodni konferenci Informacijska družba 2020. Danes se nam bodo zaradi priporočil NIJZ oziroma so se nam v živo pridružili le glavni organizatorji in dobitniki nagrad, dogajanje pa prenaša televizija Inštituta Jožef Štefan. Ladies and gentlemen, good day at the ceremony of the 23rd Conference Information Society 2020. It is our pleasure to welcome a special guest who will have a recorded welcome speech. This is our State Secretary at the Ministry of Education, Science and Sport, Dr. Jure Gašparič. Multikonferenca Informacijska družba s 23. zaporedno prireditvijo ostaja tradicionalna srednjeevropska konferenca na področju informacijske družbe, računalništva in informatike in nacionalna konferenca na področju IKT. Tako kot vsako leto pa bomo tudi današnjo prireditev popestrili z glasbo. Letos bo to Šaka kvintet, mlada glasbena zasedba, ki jo sestavljajo Matej Kravcar, Dominik Rus, Blaž Ogrič, Tine Plahutnik in Rok Grubelnik. Najprej bodo zaigrali skladbo Sweet Americana Ragtime. Prisluhnimo. Hvala Triju za tako muzikaličen uvod. Letos smo multikonferenco Informacijska družba kljub pandemiji koronavirusa povezali 8 odličnih neodvisnih konferenc in delavnic. V tedenskem dogajanju je bilo predstavljenih 160 referatov. Prireditev so spremljale okrogle mize, razprave ter posebni dogodki kot današnja svečana podelitev nagrad. In ker tudi letos dogajanje gosti Inštitut Jožef Štefan, na oder zdaj vabim direktorja, profesorja, doktorja Jadrana Lenarčiča, prosim. Naj vas tudi tokrat pozdravim v imenu Inštituta Jožef Štefan, vse, ki ste v dvorani in tiste, ki ste v oblaku. Tovarna prihodnosti, če si jo zamišljate, noter prihajajo stari izdelki, se reciklirajo, vam prihajajo novi izdelki. V dvoranah nikogar, samo dve živi biti, en človek in en pes. Človek zato, da hrani psa, pes pa zato, da pazi, da človek ničesar ne prime. Najprej, torej, če dovolite, čutim neko notrno silo, da to seveda omenim.
vlogi direktorja po 15 govorih ali 15 letih, se poslavljam v figuri, torej govorca, in tudi ne morete verjeti, koliko te govorov pravzaprav človek v 15 letih naredi, v računalniku imam polno fajlov, neskončno število fajlov, pri čemer večino nisem niti zapisal. Nedavno me je nekdo vprašal, če sem zaradi tega kaj užaloščen, kje pa, zelo me veseli, da me bo na tem mestu nadomestil nekdo drug in sebe sem namreč zelo sit in svojih zamisli, rad bi slišal kakšno drugo. Nekoč me je neka novinarka vprašala, če lahko kaj zanimivega napišem o tem, kako zjutraj vstanem, vzamem telefon v roke ali prižgem računalnik in preberem najnovejše novice. Od mene je namreč pričakovala, da kot, torej v funkciji direktora ali kot elektronik, nekritično, da se nekritično vzdušujem nad novimi tehnologijami, novimi operacijskimi sistemi, update, reload, reboot in take reči. Pa sem jo moral razočarati, jaz si namreč zjutraj skuham kavo in ženi, seveda, in položim na mizo tiskani časopis. Moja izjava za njen časopis je torej šla v povsem drugo smer, namreč kako pomembno je pri upoljevanju novih tehnologij in razvrstnih aplikacij ohraniti neko človečnost, neke človeške topline, umirjenosti, pozitiven odnos ali pa posvečenost neki dobri stari klasiki, ki ti bogati življenje. Če sem kdaj prejel kak komentar pozitiven na svoje izjave v časopisu, je bil ta daleč največji rekorder. Ali pa to, nekoč sem bral, da je Bill Gates izjavil, ne, kako lepo prihodnost imamo, ker bomo lahko ploščate terminale oziroma ekrane obesili na zid in si zamenjevali slike od, ne vem, Picassa in tako naprej, ne, Miroja, če hočete, ne, in kako nam bo lepo o tem. Nisem seveda proti temu, ampak vsekakor ne, brez originala pa tudi nam ni je živeti, ne. Se ne splača. Večkrat sem kot inženir tudi jezim, ko mi pride v roko kak izdelek najnovejših tehnologij, nedavno, na primer, najsodobnejši sesalnik za prah, vse elektronsko, vse neki senzori, ki pa zaradi nerodne oblike razbije vsak rob zidov po hiši, ali pa navigacija v avtu, kjer pol ure iščeš, kam se upiše naslov. Takrat se razburja nad slabim inženirskim delom, ker namreč inženirsko delo ni samo to, da izdelek deluje, ampak da je tudi prijazen do ljudi. Po drugi strani, koliko ugodnosti nam prinašajo informacijske in komunikacijske tehnologije, avtomatika, robotika, senzorika. Pred leti sem imel predavanje v Gradcu na tehnički univerzi ob 10. in sem točno ali približno vedel, no, kje je univerza in kje imam to predavanje. Šel sem eno uro prej, prišel dejansko eno uro pred predavanjem ob 9. v Grac. Deževalo je kot noro, jaz te univerze nisem našel, ustavljal sem se, spraševal ljudi. Bil sem že popolnoma moker, ko sem prišel, res nekaj minut, da ne rečem, kar eno minuto samo pred svojim predavanjem v predavalnico. Po tistem sem si kupil Garmin, to najdražjega, in potem še enega podaril svojemu sinu. Torej dobrih izkušenj z informacijskimi tehnologijami in komunikacijskimi tehnologijami, širše, tudi kot sem prej rekel, avtomatiko, imamo na kile. Večinoma najslašnih in najkoristnejših niti ne opaziš. In prav te, ki jih najmanj opaziš, so verjetno najslasnejše. Ne? Torej, kot robotik moram povedati še tole, da pred leti, morda ni toliko nazaj, kakaj štiri leta, je nek nemški ekonomist izračunal, koliko delovnih mest bo v Evropi izgubljenih zaradi robotike. In številka je bila dost natančna. Verjemite mi, da me je popolnoma vsak novinar, ki me je spraševal vse živo, ampak na koncu sem dobil to vprašanje, koliko delovnih mest bodo roboti vzeli v Sloveniji našim delavcem. In dokazoval sem, da roboti prinašajo nova delovna mesta, odpirajo nova delovna mesta. Nihče mi čest ni verjel, ampak gledajte zdaj v času COVID-a, koliko milijonov delovnih mest je bilo ohranjenih zaradi robotike, avtomatike, informatike, informatizacije, torej vse to, kar imamo danes v Evropi. K sreči je tudi Slovenija ena najbolj robotiziranih držav v Evropi na prebivalca. Ne vem, če to sploh veste.
Dovolite, da na koncu še sporočim vam v dvorani in onim v oblaku, da vam želim še veliko uspeha pri delu na tem tako pomembnem področju, kot so informacijske tehnologije, ki po 30 letih samo še pridobiva na pomenu. Vidno, in to vsak dan. Uspešno prihodnost želim tudi tej multikonferenci, ki je nedvomno pustila svojo sled v slovenskem prostoru. Zahvaljujoč se seveda v prvi vrsti Matjažu, ampak tudi mnogim drugim kolegom in kolegicam, ki jih danes ni tukaj v dvorani, pa jih seveda tudi nimam časa omenjati. Hvala in seveda nasvidenje, verjetno v drugačnih vlogah. Iskrena hvala direktorju Inštituta Jožef Štefan, profesorju doktorju Jadranu Lenarčiču. Sedaj pa prehajamo na slavnostni del prireditve. Letošnji slavnostni govor bo imel državni sekretar dr. Jure Gašparič. Now we start with the ceremonial part of the whole event. The Information Society 2020 official speech will be delivered by State Secretary Jure Gašparič. Dear director, dear awardees, dear guests, let me welcome you on behalf of the Ministry of Education, Science and Sports at this 23rd multi-conference on information society. Firstly, I must certainly congratulate the organizers for their courage and persistence to hold this really mega conference composed of 8 individual conferences despite the very difficult circumstances caused by the COVID-19 situation. Really, good job. Well done. In Slovenia, there are many excellent research and development groups in the broad field of information society. Therefore, it is of no surprise that in terms of Horizon 2020, Slovenia is most successful in the area of energy and second best in the area of information and communication technologies. We are glad that half of the Slovenian participations in the ICT projects in Horizon 2020 is coming from the small and medium, but of course, high-tech companies. If we look into a more detailed picture of ICT, Slovenian organizations are most successful, first, in software and services, including cloud computing, secondly, in ICT for factories of the future, and thirdly, in big data. These are all areas which are in focus of this conference. The Horizon 2020 areas where Slovenian participants are most successful mirror the priorities of Slovenia and the European Union. The current crisis, of course, underlined the necessity of green transition and digital transformation of our societies and our businesses too. The Ministry of Education, Science and Sport is trying to address these important challenges by different national measures and initiatives, hoping to create some kind of synergy among different funding mechanisms. One of key strategic technologies to realize these priorities is, of course, artificial intelligence. The adoption of the National Plan on Artificial Intelligence is in its final stage right now. It reflects our ambitions and provides, secondly, framework to jointly support this area from research to development. Just this year, the international recognition of the, let's say, strength of Slovenia in the advanced technologies came in the form of the signed memorandum on International Center on Artificial Intelligence under the auspices of UNESCO. And it is hosted at the Jožef Stefan Institute here in Ljubljana. We are convinced that with human-centered approach, these advanced technologies will and should improve overall quality of our life and businesses. Further, let me say that Slovenia has also joined the EU initiative on quantum computing, Euro QCI, to strengthen technological sovereignty in this strategic field, capitalizing, of course, on established excellence in quantum science and technology. With this initiative, we will set first steps towards quantum internet in Europe. And last but not least, with the help of
structural funds, we are creating high-power computer center in Maribor, in the eastern part of Slovenia, which will be able to support Slovenian researchers and business on a peta scale. With this project, we will put Slovenia on the fifth place regarding the supercomputer centers in Europe overall. The functioning of today's society is already very much dependent on digitalization. We are witnessing this right now, and we are witnessing also very huge and rapid progress in this area. Science, research and innovations are the main drivers of development of information society. To establish close links in this triangle, we have to open the silos and strengthen our cooperation. The right way to do this is through the open science and innovation, which deals with the identification of societal problems, sharing of the research results, citizen science, transfer of knowledge and electronic learning in the broadest sense of the word. Slovenia was active in this regard from the very beginning and is one of the first EU member states that adopted national strategy of open access to scientific publications and research data in Slovenia for the period of 2015 to 2020, and was adopted in September 2015. Now we are in a phase of renewing and adopting our strategy regarding, of course, recent developments and new challenges. Let me conclude with my sincere congratulations to this year's awardees and best wishes for your further achievements and successes. I would like to see COVID-19, this situation right now, not as a severe obstacle, but more as a new stimulus for more impactful work. Thank you very much for your attention. Zahvaljujemo se seveda tudi doktorju Juretu Gašpariču za slavnostni govor. Naslednji govor je prav tako posnet vnaprej. To bo predsednica programskega odbora multikonference Informacijska družba 2020, dekanja Fakultete za računalništvo in informatiko, profesorica doktorica Mojca Ciglarič. Spoštovani udeleženci multikonference Informacijska družba, spoštovani gostje in nagrajenci, cenjeni slavnostni govornik dr. Gašparič. V veliko veselje in v čast mi je, da vas lahko pozdravim v imenu Fakultete za računalništvo in informatiko in posredno tudi v imenu Univerze v Ljubljani. S to slavnostno prireditvijo se počasi končuje že 23. informacijska družba. Odvija se v negotovem času, ki ga zaznamuje epidemija in z njo strah pred boleznijo in izogibanje med človeškim stikom. Ravno zaradi tega je kljub nekoliko manjšem obsegu naša multikonferenca letos posebna, še bolj pogumna, še bolj zavzeta in še bolj aktualna. V času, ko moramo držati distanco, nas povezuje. Slovenske strokovnjake v še močnejšo skupnost in našo skupnost s skupnostmi naših mednarodnih kolegov. Posega na pestro paleto področji, od umetne inteligence do našega okolja, od izobraževanja prek izkopavanja znanja do strokovne in človeške etike. Kot predsednica programskega odbora sem prav ponosna, da smo tudi v tem času lahko udeležencem predstavili 150 kakovostnih prispevkov. Izmed teh bo nekaj najbolj zanimivih, objavljenih tudi v slovenski reviji Informatika. Vse to pa ne bi bilo mogoče brez naših organizatorjev, zato bi na tem mestu res rada izkoristila priložnost, da se zahvalim najprej neutrudnemu profesorju dr. Matjažu Gamsu in ekipi IS, Združenju ACM Slovenija in drugim združenjem, ki podpirajo konferenco, predsednikom vseh osmih konferenc, vsem podpornim ekipam in pa seveda udeležencem konference. Vsi skupaj ste omogočili, da se je ta zdaj že tradicionalni dogodek lahko zgodil tudi letošnje leto. No, ampak konferenca se še ni končala. Danes sledi še en zelo zanimiv del, namreč podelitev nagrad za velike dosežke in prispevke
na področju razvoja informacijske družbe. Izjemni posamezniki in zagnane skupine, kot so današnji nagrajenci, poganjajo ta razvoj in generirajo vedno nove ideje, svojo vztrajnostjo in zavzetim delom jih pa tudi uresničujejo. Prav žal mi je, da danes ne morem biti fizično z vami pri razglasitvi nagrajencev in podeljevanju nagrad. Vam pa zato, dragi nagrajenci, vsaj nadaljavo res iskreno čestitam. S svojim delovanjem v družbo prinašate velike spremembe, ki niso samo tehnološke, ampak veliko globje in prinašajo tudi veliko odgovornost. Tako da nazadnje vam in nam vsem želim, da bomo znali nove tehnologije uporabljati ne samo zase, ampak za napredek in dobrobit vsega človeštva. Še enkrat, lepo pozdravljeni in hvala, da ste danes tukaj z nami. Hvala profesorici doktorici Mojci Ciglerič in seveda izraz upanja, da se vidimo v živo vsaj prihodnje leto. Zdaj pa je na vrsti podelitev nagrad multikonference Informacijska družba 2020 in the following we deliver the four Information Society Awards. Na odr vabim predsednika organizacijskega odbora konference profesorja doktorja Matjaža Gamsa, ki bo nekako svojo prisotnostjo podelil nagrade. Najprej bomo razglasili informacijsko limono, ki opozarja na področja, kjer so še opazne pomankljivosti oziroma so potrebne izboljšave stališča informacijskih tehnologij. In informacijsko jagodo, ki izpostavlja primere odličnih praks na področju informacijskih tehnologij v letu 2020. Zatem bomo podelili še nagrado za tekoče dosežke in priznanje za življenjsko delo. Po teh nagradah pa sledijo še nagrade konference o prenosu tehnologij. Nagrada za najslabši dosežek na področju informacijske družbe v tekočem letu, informacijska limona, je za neodzivnost pri razvoju elektronskega zdravstvenega kartona. The Information Lemon goes to unresponsiveness in the development of electronic health records. Elektronski zdravstveni karton bi lahko spremljajočo infrastrukturo za hrambo pacientovih izvidov bistveno pripomogel k povečanju učinkovitosti slovenskega zdravstva in varnosti pacientov. V aktualnih pogojih je odsotnost take rešitve še posebej boleča. Nagrado za najboljši dosežek na področju informacijske družbe v preteklem letu, informacijsko jagodo, bo prejel The Information Strawberry goes to Laboratorij za bioinformatiko Fakultete za računalništvo in informatiko Univerze v Ljubljani. Top. Zdaj se nam je že pridružil profesor dr. Blaž Zupan z Fakultete za računalništvo in informatiko, da bo nekako simbolno prevzel plaketo oziroma priznanje, verjetno, mislim, si bo vzel kar sam. Nagrada je podeljena na osnovi izdelanega informacijskega sistema za podporo nacionalni raziskavi o razširjenosti bolezni COVID-19 v Sloveniji tekom epidemije pod vodstvom IMI in v sodelovanju z NIJZ. Iskreno čestitamo. Ja, jaz bi se sam na hitro zahvalil ekipi, ki je v bistvu v tesnem sodelovanju z ekipo Marija Poljaka pa Miroslava Petrovca iz Inštituta za imunologijo v pičlem tednu dni razvila hrbtenico za zbiranje analizo podatkov za nacionalno raziskavo razširjenosti COVID-19. Rafael Irgolič, Matjaž Pančur, Jaka Kokoša, Robert Cvitkovič, Gregor Krmel, Nejc Debevc, Andreja Kovačič, Nejc Hirci, Tomaš Kočevar, Janez Demšar, Erik Štrumbel, Andrej Čopar in Ajda Pretnar. So to bili večina mojih sodelavcev mlajših od 25 let. Slovenija ima neverjetno mladino in ogromen razvojni potencial. Hvala.
Ja, prosim vas, da nagrado prevzamete. In seveda iskrene čestitke prenesete tudi vsem sodelavcem, ki ste jih omenili. In že smo pri nagradah za delo posameznikov. Nagrado za tekoče dosežke prejme programski svet tekmovanja ACM Bober, ki ga sestavljajo Špela Cerar, Janez Demšar, Alenka Kavčič in Neža Rugel. The award for the ongoing research goes to Program Council of the ACM Bober Competition. Špela Cerar, Janez Demšar, Alenka Kavčič in Neža Rugel. Na odru se nam je pridružila ena od članic, gospa Špela Cerar, sicer profesorica matematike, iskrene čestitke in računalništva. Še nekaj besed o razlogih za nagrado. Bober je mednarodno tekmovanje iz računalniškega mišljenja namenjeno osnovnošolcem od drugega razreda naprej in srednješolcem. Ima dvojno vlogo, po eni strani s pomočjo zanimivih in izzivalnih nalog predstavlja področje računalništva in informatike najširši populaciji mladih. Po drugi strani pa predstavlja sito za najbolj nadarjene, ki se udeležijo državnega tekmovanja v januarju. ACM Slovenija se v sodelovanju z univerzami v Ljubljani, Mariboru in na Primorskem z izvedbo tekmovanja pridružuje organizatorjem po vsem svetu z dogodki v tako imenovanem Bobrovem tednu. Iskrene čestitke in verjetno boste tudi vi kaj povedali. Najlepša hvala za nagrado tudi v mojem imenu in imenu programskega sveta. Mislim pa, da v resnici ta nagrada ne pripada samo nam štirim, ki smo bili člani programskega sveta v zadnjem letu oziroma dveh, ampak tudi vsem ostalim, ki so bili člani programskega sveta v zadnjih 10 letih. Zahvala za tako tekmovanje gre tudi odličnemu odzivu mentorjev na šoli in na šolah in dijakom in učencem, ki tekmujejo na tem tekmovanju. Mislim, da v resnici vsi skupaj, eden brez drugega ne moremo in to tekmovanje je v resnici tako močno samo zato, ker vsi skupaj sodelujemo in delamo v to smer, da bi se učenci in dijaki lahko seznanili s tem, kaj računalništvo v resnici je. Če pogledamo 10 let nazaj, ko smo mi začeli s tem tekmovanjem, so vsi mislili, da je računalništvo uporaba Worda. In upam, da smo naredili en velik korak v pravo smer in da so spoznali, da računalništvo je veliko več, veliko širše področje, in upam, da se je tudi kakšen nadarjen dijak, študent posledično odločil za študij bodisi računalništva. Pa če ima kaj afinitete do poučevanja, mislim, da je zelo pomembno tudi, da imamo zelo dobre učitelje računalništva, tako da se mi tudi iz tega vidika zdi pomembno, da pri tem vedno v programskem svetu sodelujemo tako računalničarji kot pedagogi. Ja ne? Brez nekega sodelovanja med posameznimi skupinami tega tekmovanja tudi danes ne bi bilo. Tako da, hvala vsem, ki sodelujejo, hvala vam, ker ste videli stvari, ki smo jih naredili v premike, ki jih delamo, 33.000 udeležencev v enem letu, mislim, da je majhna številka, tako da smo hvaležni, da ste nas opazili. Hvala. To je bila Špela Cerar, profesorica matematike in računalništva. Iskrene čestitke vam in vsem vašim sodelavcem. Na vrsti je največja nagrada multikonference informacijska družba. Now we approach to the pronunciation of the major national and international lifelong award named Mickey Turing Award. Nagrado za življenjsko delo v čas Donalda Mickeya in Alana Turinga letos prejme profesorica doktorica Lidija Zadnik Stiren za izjemen življenjski prispevek k razvoju in promociji informacijske družbe.
Profesorica doktorica Lidija Zadnik-Stiren is a professor emeritus at Biotechnical Faculty at the University of Ljubljana. She is active in information society in many ways, teaching operation research and related information technology courses at Slovenian and foreign universities in United States of America, Austria, Italy, Greece, Czech Republic, Poland, Croatia, Germany, and more. She has authored, co-authored, and edited more than 500 publications, was engaged in national and international research projects, such as IBM Fellow Knafel Grant Austria, Research Grant for Research on Modeling Pollution Germany, Research Grant for Research and Teaching on Mathematical Programming and Decision Germany, Summer Course on Recent Developments in Linear and Nonlinear Programming Boston, USA, Fulbright Grant for Research and Teaching USA. She is also Vice President of Slovenian Society Informatica. For her merits, she was awarded Golden Badge Recognition of Slovenian Society Informatica. In posebno čast nam je, da je profesorica Zadnik-Stirnova prva nagrajenka, torej prva ženska, ki je prejela nagrado za življenjsko delo. Torej, iskrene čestitke in vabim vas, da poveste nekaj misli. Najlepša hvala za te prijazne uvodne besede. Moj iskren pozdrav vsem v dvorani, visokim gostom oziroma deležencem, direktorju Inštituta Jožef Štefan, profesor Gamsu in državnemu sekretarju. Spoštovani člani Komisije za nagrade ISA 2020, spoštovani udeleženci konference, dragi kolegi, prijatelji in cenjeni visoki gostje. Iskreno se zahvaljujem za podeljeno visoko priznanje za življenjske dosežke v slovenski informacijski družbi, kar je velika čast in odgovornost. Hvaležna sem predlagateljem in izbirni komisiji za to priznanje. A pri tem moram poudariti, da ta nagrada pripada tudi vsem tistim mojim sopotnikom, s katerim sem imela priložnost sodelovati, delati, deliti znanja in nove dosežke, ter seveda vsem mojim študentom na vseh stopnjah študija na številnih fakultetah v Sloveniji in tujini. Hvala vsem, ki ste sodelovali in delili z menoj aktivnosti ter pomagali, da smo uspeli. Dosegli prepoznavnost in vplivnost. Hvala vsem, ki ste se vključili v timsko delo z menoj. Pot mojega raziskovalnega, pedagoškega in ostalega dela se je odvijala v različnih obdobjih, od prvih začetkov informatizacije preko obdobja samostojne Slovenije, ko smo oblikovali nove študijske programe, pridobivali evropske in druge tuje projekte, postavljali na nove in mednarodne osnove strokovna društva, pa do današnjega dne, ko smo se znašli zopet v popolnoma novi, nepredvidljivi situaciji. Pot marsikdaj ni bila enostavna, realizacija idej je zahtevala precej naporov, a tudi izzivov in na koncu ob uspehih zadovoljstva. Lahko bi poseneki rekli per aspera ad astra. Seveda je zadovoljstva na koncu še več, če je opravljeno delo prepoznano in nagrajeno. Kot matematičarka in informatičarka sem se usmerila na področje operacijskih raziskav informacijsko-upravljavsko znanosti. Posvetila sem se metodam optimiranja in oblikovanju matematičnih modelov za iskanje optimalnih odločitev pri upravljanju z različnimi sistemi ob upoštevanju tehnoloških, ekonomskih, socialnih, okoljevarstvenih ciljev. Glede na rezultate raziskav, ki sem jih skupaj strajno objavljala z svojimi kolegi, kar rezultira v velikem številu objavljenih enot, sem bila povabljena kot predavateljica in raziskovalka v tujino, predvsem v ZDA, kjer sem še vedno pridružna profesorica.
Aktivno dela v mednarodnih in slovenskih društvih z področja informatike in operacijskih raziskav. Sem soustanoviteljica sekcije za operacijska raziskovanja in njena predsednica ter podpredsednica Slovenskega društva informatika. Zelo sem ponosna, da smo se leta 2008 tudi s pomočjo mojih aktivnosti vključili v mednarodno zvezo Euro in IFORS, kjer sem predstavnica v upravnem odboru. Z društvi je povezana tudi organizacija več kot 40 mednarodnih konferenc iz operacijskih raziskav in informatike, sodelovanje na njih z referati, uredništvo zbornikov in revij. Glede na to, da danes poteka tudi konferenca VIVID, še en skromen razmislek o pedagoškem delu. To je zahtevno. V Sloveniji gotovo ga dobro opravljamo, čeprav se tega pogosto ne zavedamo, ne znamo se pohvaliti. Po drugi strani pa včasih ne zmoremo opozoriti na slabe prakse, ki jih je potrebno odpraviti. Velik izziv predstavlja prilagajanje novim zahtevam, potrebam novih generacij, kar zahteva problemsko projektni in osebni proces v pedagoškem delu, več skupnega delovanja in medsebojnega razumevanja. Za pedagoško, kot tudi raziskovalno in organizacijsko delo velja, ni večje vrednosti, kot je sposoben, uigran, interdisciplinaren tim, ki vključuje številne stroke, priznava vsakemu, kar mu v sklopu skupnega projekta gre. Na silo menjati dokazano uspešne načine dela z novimi nepreverjenimi idejami je lahko nevarno tako za kvaliteto, kot tudi za moralni in ekonomski učinek. Prihodnost človeka, družbe, tudi informacijske, digitalna transformacija nas samih in okolja je v naših rokah, v rokah multidisciplinarne znanosti, v katere sklop sigurno sodi na prvem mestu informatika in z njo sistemi za podporo odločanja z operacijskimi raziskavami. Mi smo odgovorni za bogatenje obstoječega znanja in njegovega kvalitetnega prenašanja na prihodne generacije razmišljujočih mladih ljudi. Da vse to res zmoremo, potrjujejo naši uspehi. Izkušnje kažejo, da v Sloveniji ustvarjamo odlično znanost. Če verjameš, da je tvoje delo koristno in vidiš napredek, odrekanje ni težko. Zelo pomembno je usmeriti napore v mreženje doma in po svetu in tako dopolniti svoje raziskave z dodatnimi znanji, za kar je treba praviloma prestopiti cono udobja. Največja nagrada za vložen trud pa je delo z mladimi, nadarnimi in željnimi znanja. Brez energije mladih ni napredka. Menim, da je zelo pomembno, da si pridobivajo mladi izkušnje v tujini, vendar jim moramo tudi doma ponuditi pogoje za uspešno vrnitev in delo, za kar je pomembna tudi politika, na primer ARRS in seveda vložek vsakega izmed nas. Če se ozrem nazaj na to, kar smo skupaj s kolegi na področju informatike in operacijskih raziskav ustvarili, ponosno ugotavljam, izplačalo se je. To današnje visoko priznanje je tudi spodbuda za nadaljnje delo, ki ga vidim v dveh smerih. Po eni strani želimo doseči še večjo prepoznavnost doma in v svetu s predavami, objavami, raziskovalnimi dosežki. Po drugi pa večjo uporabnost ugnan v praksi, saj je ta podpora odločitvenim procesom v poslovnem, tehnološkem, okoljskem in socialnem okolju. Naj zaključim. Časi se sicer spreminjajo, a kot stalnica ostajajo kategorije. Povezovanje, sodelovanje, spodbuda, zdrava ambicioznost. Pa res čisto za konec še citat iz pesmi Pabla Nerude. Počasi umira, kdor opušča svoj načrt, še preden ga začne. Ki se ne sprašuje o stvarih, na katere se ne razume. In ki ne odgovori, če ga vprašamo, pa ve. Hvala lepa za to prestižno nagrado in pozornost.
Hvala, profesorica doktorica Lidija Zadnik Stirani, še enkrat iskrene čestitke ob prejemu nagrade za življenjsko delo. Tako nagrade konference Informacijska družba 2020 smo podelili. Zdaj sledi podelitev nagrade za najboljšo inovacijo s tržnim potencialom iz javnih raziskovalnih organizacij. I invite the representative of the organizing committee of the 13th International Technology Transfer Conference, Magister Robert Blatnik, to join me on the stage. Please, Robert. Thank you. The aim of the International Technology Transfer Conference is to promote knowledge exchange between academia and industry to strengthen the cooperation and transfer of innovations from research labs into industrial exploitation. This year, three awards will be given: the prize for the best innovation, the WIPO medal for inventors, and the WIPO IP Enterprise Trophy. The award for the best innovation with commercial potential from a public research organization in 2020 with the award fund of €2,500 goes to two teams. €500 award goes to the team members Maria Vukomanovic, Srečo Škapin, and Danilo Sovorov, coming from the Jožef Stefan Institute, for their technology, contact-based, leaching-free, antimicrobial textile, silver-free, wearable gear protection. I invite the team to get the prize. €2,000 award goes to the team members Gregor Primc, Rok Zaplotnik, Miran Mozetič, Arjana Filipič, Ion Guiteres Aguirre, David Dobnik, Mateusz Dular, and Martin Petkovšek, coming from Jožef Stefan Institute, National Institute of Biology, and University of Ljubljana. Please. The World Intellectual Property Organization Awards aim to help foster a culture in which innovation and creativity are encouraged and appreciated at every level of society. The members of the evaluation committee for the WIPO Awards were Dr. Jeff Skinner, Dr. Jon Wolf Peterson, and Mr. Alois Berlič from the Slovenian Intellectual Property Office. The WIPO Medal for Inventors is awarding Slovenian public researchers for their contribution to national wealth and development. The WIPO Medal for Inventors goes to Professor Dr. Alenka Vesel. In the last decade, she has gained several international patents. She is a co-founder of company Plasmadis, and her IP has resulted in different products and services being brought to the market. Congratulations. The WIPO IP Enterprise Trophy is awarding enterprises for their good practice to constantly and methodologically using the IP system in their business activities.
Among the applicants, the jury has decided to award Razvojni center ENEM Novi materiali d.o. Razvojni center ENEM Novi materiali is actively cooperating with several public research organizations. In the last 10 years, they have been developing new products based on public research transfer. Those products also have suitable IP protection. The applicant has pursued with the outstanding use of the IP system and activities to build public respect for IP via different public campaigns, mostly environmentally oriented and based on the newly developed products. Congratulations. Tako, podelili smo tudi nagrade konference o prenosu tehnologij. Hvala Robertu Blatniku. Seveda vsem nagrajencem in nagrajenkam še enkrat iskrene čestitke. Prav tako pa tudi vsem organizatorjem vseh konferenc. Zdaj pa je trenutek za oddih, tudi za slavje, zadovoljstvo nad opravljenim. Na vdih za raziskovanje v prihodnje pa bomo spodbudili še z eno melodijo. Šaka kvintet bo tokrat zaigral Venček zim zelenih. Thank you.
tako, s to skladbo smo nekako zaokrožili današnjo svečano podelitev nagrad, še enkrat hvala triju, seveda pa hvala vsem, da ste z nami, tukaj z nami v dvorani, morda preko naše spletne televizije. Hvala vsem za sodelovanje in pozornost. Seveda vam želim še naprej lep dan in veliko zdravja. Hvala.